Zadnja leta preživlja v umetniškem domu starejših občanov, kjer so ji tudi pripravili slovesno praznovanje visokega jubileja. Slavljenka, ki sicer zaradi demence malo nagaja spomin, nam je zatrdila, da se dobro počuti. Dobro, zaenkrat glava me veliko krat boli, ker se prehladim, me pa glava boli dostkrat. Sicer ste pa dobro. Ja. Ja, Angelica je presenetljivo za svojo starost zelo dobro. Sicer leta prinašajo in opažimo mala nihanja, ampak glede na njeno starost, primerjavo z njenim današnjim jubilejem, ona zelo odlično funkcionira, veliko se še vključuje v dejavnosti v tej enoti. Še vedno je živahna, dobre volje in zelo rada poje. Bere brez očal in dobro sliši. Le noge ji nagajajo, pravi. O, brez palca, nekamer. Ja. Zmeraj krivljam. Kot pravijo njeni svojci, ni nikoli v življenju tarnala. Bila je odlična šivilja in je dolga leta šivala po ljubljanskih hišah. Poročila pa se je šele pri 60-ih z vdovcem iz Semiča in svojih otrok ni imela. Je pa vedno veliko in trdo delala. Ob visokem jubileju so ji voščili mnogi. Ob pomoči nečaka je razrezala torto, ki jo je tudi z veseljem jedla, saj ima rada sladko, skupaj s Tonijem Gašperičem pa odprla modro polico s knjigami, ki so jo postavili v novi dislocirani enoti Metliškega doma starejših občanov.